Ta stranka, Duj, je bila sicer dokaj konstruktivna. In, recimo, mnogi očitajo stranki VMRO, DPMNE, da je nacionalistična. Jaz bi prej rekel, da je to patriotična stranka, ker če bi bila res sovražna nacionalistična, nikakor ne bi oblikovala koalicije z albansko stranko in tudi ne bi vzpostavila tako moč albanske narodnosti v vseh državnih organih, kot jo je. Gospod Soroš je imel izjemno, izjemno močno vlogo. V dogajanju v Makedoniji tukaj so zelo jasno pokazali podatki in njegove finančne podpore. Tako nevladnim organizacijam, kot političnim organizacijam. Celo ameriška ambasada je neposredno financirala tiste organizacije, ki so rušile vlado in oblast gospoda Grdovskog. Agenda gospoda Soroša in velikih finančnih krogov je prilično jasna in to je nestabilnost Balkanske regije. Tukaj dejansko ne razumem pritisk Evropske unije, ki zahteva. Od Ivanova ga celo obsoja, da krši ustavo, ker ne želi podeliti mandata. Tu je pa pomemben naslednji moment: makedonska ustava je tukaj, da je precej, da jim rečemo, lukničasta, torej nima tako natančno določenih procedur, kot jih ima recimo slovenska. In eden od najpomembnejših momentov tukaj je ta, da. Edino predsednik države lahko podeli mandat za oblikovanje vlade. Skratka, osnovni rezultat in podpora makedonskega prebivalstva, gospodu Grožnju, je ostala skoraj nespremenjena. Tisto, kar je bilo presenetljivo, je bil precej visok rezultat gospoda Zajeva, pri čemer so določeni indiciji in v obveščevalnih mrežah se govori, da je poleg tistih romskih glasov. Socialdemokracija je kupila tudi približno 60-70 tisoč albanskih glasov, kar je bilo veliko presenečenje. Tudi jaz mislim, da je najboljša rešitev, da se volitve ponovijo, priložnost je, da se sedaj združijo z lokalnimi, namreč konec aprila, začetek maja bi morali biti v Makedoniji redne lokalne volitve, pa niso bile razpisane ravno zaradi te. Trenutne uh, politične krize, in verjetno bi bilo res najbolje, uh, da se ponovno preštejejo uh, politične stranke in da, da se parlamentarne volitve uh, ponovi. Predvsem zaradi tega, kot sem rekel, uh, ker so rezultati lanskih volitev jasni. Zmagal je gospod Gorujevski in zmagal je z torej ne samo relativno večino, ampak tudi z partnerjem, ki je bil njegov partner. V prejšnjem mandatu, torej za stranko DUJ, s katero je imel že dogovorjeno vlado, dokler ni posegla sosednja država in dokler ni posegla Evropska unija in preprečila oblikovanje te vlade neke. Kontinuitete. Tako da tudi sam mislim, da bi bilo najbolje, da se volitve ponovijo in da se vidi, kako se bodo po ponovnih volitvah odločili prebivalci, ker rezultat niti slučajno ni jasen v eno.